Nekaj ti bom pa svetoval tako kot izkušen medic, ne, aha, bi rekel, ne? Medic. A ja, a veš, kaj je ta Big Brother, ne? Ja. Tam se vse gradi okrog konflikta in jaz mislim, da moš tudi ti pri talentih, da moš kakšnega kar nagobati, direkt. Kaj aha, ne, med nama z vidom konflikta. Ama da kar da je enka talent. Ja, bomo, sam moram presoditi, da sem zihar močnejši od talenta. Pa, pa še eno vprašanje imam, sedaj vrnem besedo, pol vem, ima ta vidva intervju zdaj, ne? Ta prvi vroči v Sloveniji. Dej, sam z glavo zmaja. Rad bi vprašal, če si resno frišno zaljubljen, to pa vse ženske zanima, kar jih poznam, ker pač lep si pa jih zanima. Čerko ima staro 18. Ne, kako je zdaj s tem? Da lahko veš, koga zanima, ne? Kao vse ženske, v bistvu pa... Vse ženske zanima. Ja, ja mislim, ja, frišno... Fajn se imam v življenju, ja. Ampak je športica, veš, kčerka, res? Taka zelo lepa punca. A res? Bojkašica, tudi bič voli igra, tako da. Čak grem iskat, pa prinesem. Greš po telefonu, okej. Devo, če mu ni ratal sebe spraviti na pop, a to je pop, pa kčerko spravo. Valiči pa drželaki skupi, to je to. Radio 1. Večno.